Letos pričakujejo skoraj 11,8 milijona evrov prihodkov in še za skoraj 300 tisočakov več odhodkov. Prihodnje leto naj bi se v občinsko blagajno steklo 10,4 milijona evrov, iz nje pa oteklo 100 tisočakov manj. V primerjavi s prejšnjim predlogom občinskega finančnega načrta je do največjih sprememb prišlo na cestnem področju. Nekje vse, ki so jih svetniki še dali noter za obnovo oziroma za preplastitve, je malo, bom rekel, v nekih določenih osnovah iz postavk občinske uprave, vendar pa ni na nobenih zadevah ogroženo delovanje občinske uprave. Večjih naložb ne načrtujejo, saj so se usmerili v več manjših, ki obsegajo vse dele občine, dodaja župan. Najmočnejši so, kot sem že povedal, na cestnem področju. Tukaj gre približno 600-700 tisoč evrov. Potem so močni projekti še na vodooskrbi. Pomembni bosta tudi izgradnji kanalizacije v krajevni skupnosti Rače selo in vrtca v Velikem Gabru. Sicer pa so se svetniki seznanili z zaključnim računom za minulo leto. Za Trebanci je najuspešnejše leto v zadnjih mandatih, saj so uresničili okrog 90% načrtovanih tako prihodkov kot odhodkov. Je pa tudi, bom rekel, bilo neka posebna sreča, da smo uspeli na vseh razpisih, kjer smo se prijavili, to se pravi, kjer smo predvidevali, da bomo nekaj dobili. Ne? Tako da je bilo, veliko je odvisno tudi v politiki od sreče. Ne? Skupaj so lani na različnih razpisih uspeli počrpati okrog 1,8 milijona sredstev.